Derbi kroga je bil odigran v Ljudskem vrtu, kjer je vodilni Maribor, ki še ni oddal niti ene točke, gostil visoko letečo Gorico, ta je v prejšnjem krogu s 4-1 odpravila Olimpijo. Prvo priložnost na srečanju so si priborili nogometaši Maribora. Po podaji Črnica je z glavo poizkušal Mendi, na drugi strani pa je po predložku Živca iz kota nenatančno z glavo meril Koda. Nova priložnost je sledila v 26. minuti srečanja, ko se je za strel z roba kazenskega prostora odločil Timote in Dodlek. Nekaj trenutkov kasneje pa je bilo 1-0. Kapitan Tavares je zadel po podaji Črnica, Mariborčani so vodili z 1-0. Goričani so do konca prvega polčasa še nekajkrat poizkušali priti do izenačenja, jim to ni uspelo. Najprej v 37. minuti srečanje obetavna priložnost in strel Ndjaja, a je Milec pravočasno posredoval. Podajo Vetriha pa je z glavo strel spremenil Vele Ndjaje. V drugem polčasu prav tako nekaj zanimivih trenutkov. Najprej tale akcija, ko sta poizkušala, najprej Milec, nato pa še Mendi, a sta bila nenatančna. Sledila je kombinacija Goričanov, Gianluca Lapadula je poizkušal, a meril nenatančno, na drugi strani pa je z glavo previsoko meril Aleksander Rajčević. Potem pa še najlepša akcija srečanja. Podaja v globino v kazenski prostor, kjer je bil od Filipoviča hitrejši Gianluca Lapadula, ki je z odlično reakcijo poskrbel za izenačenje in točko Gorice. To so bile nasploh prve oddane točke vijoličastih v letošnji sezoni. Zmago je ob koncu poizkušal priboriti strelom Goran Cvijanović, a je ostalo pri Mariboru Gorica 1-1.